Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, vi pa spremljate najbolj politično nekorektno oddajo slovenskih televizij. Desno pri rdeči ni problema. Direkcija za infrastrukturo je do sedaj, pozor, postavila 3 tovrstne znake, ki omogočajo zavijanje desno tudi ob rdeči luči. Mestna občina Maribor je bolj podjetna in jih ima že 5. V obrambo DRI povejmo, da je prvo postavljeni znak v Ljubljani izginil po tednu dni. Šlo je za vandalizem, še isti dan so postavili novega. Vsaka podobnost z aktualnim političnim stanjem, v desno kljub rdeči, je seveda zgolj naključna. Sedaj pa se lotimo 6. oddaje jubilejne 5. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali: Slovenija bo Nemčija. Kako lahko Slovenija v manj kot 10 letih preko Dubaja dohiti Nemčijo? Kako lahko Slovenija preko družinskih podjetij dohiti Nemčijo, nam bosta povedala naša posebna gosta. Dr. Andrej Vizjak, eden globalno najuspešnejših poslovnih svetovalcev in strokovnjak za družinsko podjetništvo, ter arhitekt Robert Klun, direktor družinskega podjetja in oče slovenskega paviljona na razstavi Expo 2000 v Dubaju. Toplo pozdravljena. Dobro večer. Zdaj, Andrej, moram reči, ne, ko sva se pogovarjala za to oddajo, sem si mislil, da bo tema požela veliko prahu, ampak nisem si mislil, da bo tak odziv. Namreč, zelo veliko ljudi ne verjame, da lahko Slovenija dohiti Nemčijo. A veš, navadili smo se, da smo govorili pred leti, da bo Slovenija druga Švica, pa vemo, da iz tega ni bilo nič. Zdaj pa kar naenkrat ti praviš, v 10 letih ali pa še manj lahko dohitimo Nemčijo. Zakaj pravzaprav gre? No, osnova je moj izračun, ko sem gledal bruto socialni proizvod na prebivalca, ki je v Sloveniji v zadnjih nekaj letih rastel. In je ta vrzel, ki je bila včasih tako velika, da si nismo mogli predstavljati, da bomo kdaj Nemčijo dohteli, ratala obvladljiva. Zdaj, 80% GDP-ja v Sloveniji že doprinašajo družinska podjetja in če bi lahko to rast, ki smo jo doživeli v zadnjih letih, družinskih podjetij za 2 odstotne točke povečali, bi lahko Nemčijo že 20-30 prehiteli v GDP per capita. Ampak zdaj, ko mi pravimo v Sloveniji družinska podjetja, imamo verjetno drugačna podjetja v mislih, kot pa recimo, kaj jaz vem, v Nemčiji, ne, kjer si ti tudi sodeloval, ti si bil tudi član uprave, ne, pač v bistvu multinacionalke, ampak hkrati tudi družinskega podjetja. Ja, torej družinska podjetja v Nemčiji so zdaj v 5. ali pa že celo 6. generaciji in so poprečno 10-krat večja od slovenskih, tako da je to in po starosti, pa tudi po velikosti čist drug nivo. Rečemo, Volkswagen se lahko definira v Nemčiji kot družinsko podjetje, BMW, torej znane blagovne znamke, ko mislimo, to je pa zdaj ena cela država odzade, ni, to so družine odzade, 1, 2 družine in iz generacije v generacijo se ta podjetje razvijala. In v tem je tudi glavna razlika med slovenskimi, ki so zdaj nastali v zadnjih 30 letih. Prva generacija se počasi poslavlja, druga generacija začenja, tako kot je tudi Robi, zdaj že v drugi generaciji. No, skaj si ravno Roberta omenil. Robert, ti pa si direktor v bistvu družinskega podjetja, ne? Mislim, da je bilo ustanovljeno leta 80, pa si za očetom to prevzel. Lahko razložiš gledalkam in gledalcem v bistvu, kako je ta stvar potekala, kje ste bili recimo na začetku in kje ste danes? Dobro večer še enkrat še z moje strani. Ja, verjetno sem danes povabljen zaradi tega, ker sem rojen v Nemčiji, pa ker je oče delal 15 let v Nemčiji, z mami skupaj ste se potem vrnila. Nekako videla, da je v Sloveniji neka klima, ki ima ni ustrezala, glede na to, da izvirata oba iz Dolenjske, iz delovnih kmečkih okolij. In so potem iskali preko Nemčije nek boljši standard življenja, kjer dejansko lahko pač si neke stvari konc koncev tudi prvošeš, vidiš več sveta, potuješ, morda hodeš tudi v gledališče in tako naprej in tako naprej. In to je bilo potem tisto, kar nas je stimuliralo, da smo prišli leta, recimo, jaz sem se potem vrnil v Slovenijo 74, se pravi oče potem malo kasneje, ampak 80. leta je oče potem odprl obrt, leta 90 se mu je pridružila še mami, ki je bila itak vedno prisotna zdraven, jaz sem od majhnega sodeloval v teh
ekshibicijah, ko se je oblazinjeno pohištvo delalo doma v garaži, pa potem v delavnici, pa potem na kup. Tlele blizu smo sosedje pri Žalah. Vse skupaj, ja, seveda je, je nek način življenja, neko razumevanje, da ti nič ni dano, da prva stvar so plače za zaposlene, pa potem neka zdrava rast, pa marketing, pa šele potem naprej pride nakup nekih dobrin in tako naprej. Uh-huh. Zdaj, Andrej, ko govorimo recimo o odhitevanju Nemčije, mislimo pač v bistvu na blagostanje, ne? Oziroma, kot si ti rekel, na bruto družbeni proizvod na prebivalca, pa me zdaj zanima, zakaj ti recimo ocenjuješ, da bomo mi to hitreje rasli kot pa Nemčija. Tam pač ljudje nimajo več te motivacije, želje potem, da bi imeli še več, da bi pač z eno besedo rečeno bili bogatejši. Če se pogleda samo statistično, v zadnjih 5 letih so slovenska družinska podjetja v poprečju rasla 3% točke hitreje na leto kot nemška. Uh-huh. To je po enem zato, ker so manjša, ja. Po drugem pa tudi, ker so še lačna. Tako da ko si enkrat v 5., 6. rodu generacije, te pol ne žene več toliko in v Sloveniji vidim tak borbeni duh, trenutno bi rekel, ljudje veliko delajo ali pa vsaj v privatnem sektorju, tam, kjer so družinska podjetja, ni nekih omejitev, dela se zvečer, zjutraj, čez vikende, če je treba in bi rekel, ta borba se čuti in se tudi vidi iz rezultatov podjetij. Mhm. Zdaj, Robert, ne, do Slovencev prav, hvala Bogu, da grem na ših, ne, ampak tega ne moreš reči, zato ker ste družinska firma. Kaj pa so recimo prednosti družinskih podjetij? Ne? Ja, prej si me vprašal, kako dejansko se vse skupaj razvija. Ne? Seveda, ne, pač v času ali pa v začetkih tiste obrti v letih 80 je dejansko stvar funkcionirala zelo lepo, zaradi tega, ker ni bilo niti konkurence. Oče je bil velik strokovnjak, mami je bila zelo organizirana, se pravi od papirjev do ponudb, do konc koncev izvedbe je bilo na najvišjem nivoju, verjetno celo na višjem seveda kot konkurenčne tiste male, ki so bile takrat v Sloveniji oziroma takrat še v Jugoslaviji. Potem 90-ga, ko se je pa vse skupaj začel, bom rekel pač nekak lomt, je pa pri nas poleg vsega tega, da je pač trg padel, da so se zaprle tudi seveda vse povezave s tujino, se je zgodil še kar nekaj, rekel pač temu, družinskih zgodb, kot so neke stvari, ki jih ne predvideš, kot so bolezni, nesreče in tako naprej. Potem je bilo treba, jaz sem leta 2000 diplomiral arhitekturo, urbanizem, dizajn in potem sem dejansko bil povabljen v to družinsko zgodbo, kjer mislim, iskreno povedano, jaz nisem tako sistematičen kot Andrej in nisem pričakoval, da bom sploh kdaj v življenju se ukvarjal s čim drugim kot s projektiranjem. Ampak, kot pri 10 letih šivaš celo noč za zabavo, za ne vem, neke lepe hotele ali kakorkoli, ko spremljaš to borbo čez dan, čez življenje, potem greš na neko potovanje pa srečaš svoje izdelke nekje, te to nekako okuži in potem seveda je bilo treba sistematično pristopiti. Zagotovo je, se pravi, v vseh mojih angažmajih, tako v biroju, v Magnet Designu, kot v podjetju Kljun Ambienti prisoten ta družinski duh z vsemi sodelavci, z vsemi nekako delaš kot z družino in to ti potem daje neke imperative, daje ti neke zagone in vlaganja in seveda pač vezan si na Slovenijo, mogoče še toliko bolj s poudarkom Slovenija, zaradi tega, ker smo pač dejansko toliko časa bili v tujini. Andrej tudi pozna to zgodbo in se seveda z veseljem vračaš in če tukaj delaš, ti je zelo čuden, da potem razmišljaš o nekih širitvah nekje v tujini, z nekimi delovnimi sinami, ko probaš izkoristiti domače potencijale, domače znanje in povezati te čudovite ljudi v neko celoto. Ne? No, moče še jaz te prednosti, ja. Ki si je vprašal. Torej, na prvem mestu bi jaz rekel produktivnost. Jaz sem delal včasih veliko v državnem sektorju, tudi v Sloveniji. Sem delal v Mercatorju, sem delal v Gorenju in tam se pač delavci držijo teh svojih 8 ur ali pa koliko pač imajo za bit. V privatnem sektorju lahko v isti panogi najdeš podjetje, ki ima tudi 3-4 manj zaposlenih, ker nekih, bi rekel, teh omejitev ni. Torej, sploh pa če dela s sorodniki, oni pač delajo toliko časa, da je delo narejeno. Mm-hmm. Lahko tudi na njih zaneseš v petek popoldne, če soboto, nedelo, če je kakšna akcija, da je treba nekaj narediti.
In to se v privatnem sektorju lahko, to lahko privatniki naredijo, družinska podjetja to bojo naredili. Če imaš pa redno zaposlene, ti bojo pa pokazali te meje. In ta produktivnost, če pol pogledaš, lahko zmeraš. In lahko vidiš tudi v Sloveniji podjetja, imamo enega klienta v Kopru, Enet, kjer je, bi rekel, zelo mala ekipa in ljudje sploh ne razumejo, kako lahko s tako malo ekipo naredijo tak tržen delež oziroma tak velik prihodek, kot pač primerjali s nekim državnim podjetjem, bi lahko rekel, da imajo 5-6-krat več ljudi za isti prihodek. Ja, mogoče, če Andrej sem dodam, ne, v temu, oprosti, Ljuš, v temu razmišljanju, ne, ljudje dejansko so v podjetjih, ne, ali govorimo o arhitektu, ali govorimo o tapetniku, šivili, komorkoli, razumejo, da je neko stvar treba narediti. Verjamem pa, da so danes tudi že podjetja, ki niso vezana na družinsko sporočilo, tista, ki verjamejo, da je to nuja in da nek plan, ki ga imajo, ga morajo izpolniti, ker drugače seveda lahko zaprejo. Ne. Je pa zelo zanimivo, ne. Jaz sem zelo velik prisoten v arabskem svetu, delovnik tam, ne, je 2 ure daljši kot naš, plus tega se dela še polovica sobote. Se pravi, oni prinesejo noter dan in pol na teden. Ne glede na to, da je produktivnost seveda manjša kot je pri nas, zaradi tega, ker smo tle fokusirani, izbrani in sledimo nekemu sporočilu, ampak na konc koncev se v 365 dneh to pozna. No, mogoče, če gremo na Dubaj, jaz živim v Dubaju in imamo tam veliko klijente, 12-urni delovnik je tam možen, torej ni protizakonito, da imaš 12-urni delovnik. In v teh 12 urah ljudje nimajo imeti še pol ure pauze, ko pač nič ne gre in tako naprej. Tako da ta produktivnost se nekje pozna, vendar oni to ne delajo sami, Arabci ne delajo 12 ur. Oni imajo pač ljudi, ki se tja selijo, da bojo pač to delo izpolnili, jih plačajo za to in zato imajo tako, bi rekel, visoko produktivnost, ker pač ti ljudje, ko pač ne delajo več, grejo domov in Arabci sami, ampak glih obratno, delajo pa po 4-5 ur na dan ali pa sploh nič. Ne. Tako da imajo tam veliko razliko med tem, kaj delajo tisti, ki so priseljenci, ko prije samo za par let, da bojo nekaj zaslužili in kaj delajo domačini. Ja. Se bomo še vrnili v Dubaju po oglasih, ampak predlagam, da si zdaj vzamemo krajši premor, tudi ne namojit, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, kako lahko Slovenija preko družinskih podjetij v manj kot 10 letih dohiti Nemčijo. Ostanite. Ponovno pozdravljeni. Z nami sta še vedno dr. Andrej Vizjak, globalni, svetovalni oziroma podjetniški guru in pa Robert Klun, eden najbolj perspektivnih slovenskih arhitektov oziroma oblikovalcev. Pogovarjamo pa se o tem, kako lahko Slovenija po blagostanju v manj kot 10 letih preko družinskih podjetij dohiti Nemčijo. Andrej, preden smo šli na oglase, si ravno razlagal, kako poteka delovni proces v Dubaju. Kaj je recimo na tem Dubaju tako privlačnega? Ti tam živiš, imaš tudi tam podjetje imaš sicer tudi v Nemčiji, delaš tudi v Sloveniji. Mi, navadni, običajni Slovenci, smo bolj navajeni Dubaja iz teh objav spletnih vplivnic, ne, kjer se slikajo na kakšni plaži ali pa na terasi kakšnega hotela. Kakšen je pa recimo Dubaj v resnici? Torej, Dubaj je rato poslovni in tehnološki center. Torej, razlika med Dubajem in reko evropskimi državami je, da res te najnovejše tehnologije zelo hitro upeljejo, tudi iščejo vedno najnovejše strokovnjake, tako da lahko v Dubaju res te projekte spremljaš, ki so edinstveni v avtomatizaciji, v digitalizaciji, tako da tukaj je ena šansa za slovenska podjetja, da se učijo od tega okolja in se takoj odpirajo svet. Ta druga stvar pa je, Dubaj je med Afriko in Azijo in ima s tem v bistvu, poleg domačega midlista, ima s tem v bistvu zelo veliko zaledje. Slovenija se še vedno zelo orientira na konzervativnih sosednjih državah in tukaj lahko, bi rekel, ta odprtost v globalni svet lahko Slovencu pomaga in primer nemška družinska podjetja so tu še veliko bolj zadržana, veliko bolj počasna in tukaj jaz vidim eno veliko šanso, da bi slovenska družinska podjetja se tukaj hitreje razvijala.
Ampak zdaj malo zahec, Andrej, ker nas ravno noben ne gleda, ne? Se sami trije pogovarjamo. Teh Instagramer pa tega pa pol ne srečuješ toliko tam v Dubaju. Instagramer. Teh punc na Instagramu, ki objavljajo slike. Ni. Ni to motiv. Srečo, če delaš jih, ni. Na srečo ne gledam tega, on dost drugega dela, tako da, da tle pa okay, res okay. Ne no. Moram. Če soproga slučajno zgleda, zelo pameten odgovor. Ampak šalo na stran, Robert, si pa ti tudi pač na nek način idejni oče tega našega paviljona na Expo svetovni razstavi, ki sicer nosi letnico 2020, ampak se bo zdaj s 1. Oktobrom tudi uradno odprla, pa predlagam, da se zdaj pogledamo en krajši izsek tega promocijskega filma, kjer v bistvu bomo videli, kako ta naš paviljon, pri katerem si ti sodeloval oziroma imel eno najpomembnejših vlog, izgleda. Poglejmo. Slovenija se bo na svetovni razstavi Expo 2020 Dubaj predstavila v tematskem sklopu Trajnost. Razstava, ki vrata uradno odpira 1. Oktobra letos, je prve obiskovalce že sprejela, saj so se organizatorji odločili, da multimedijski paviljon, posvečen izzivom človeštva na področju trajnosti, odprejo že zdaj. Slovenski paviljon, ki je bil v Dubaju zgrajen med prvimi nacionalnimi paviljoni, zbuja precej pozornosti tudi zaradi svoje prepoznavne zunanjosti. Slovenija ima strateško pozicijo, prvi smo takoj po prihodu na Expo in slovenski paviljon je že zaradi vizualne prezence nekaj posebnega. Je pa to paviljon, preko katerega smo želeli pokazati na eni strani na našo sonaravno odvisnost, na drugi strani našo trajnostni razvoj in na tretji strani posebnosti, ki jih kot država premoremo. Obiskovalci bodo lahko v paviljonu, ki je pravi zgled trajnostne gradnje in predstavlja Slovenijo kot zeleno srce Evrope, resnično občutili slogan I feel Slovenija. Evo, to zgleda zelo impresivno, Robert, ampak Hvala. Ti nam boš pa sigurno znal še boljš razložiti, kako impresivno je v resnici oziroma kako je nastala ideja, kako ste prišli do tega, kaj Slovenija s tem, s takim paviljonom svojo udeležbo na tem Expo v Dubaju sporoča. Jaz mislim, da bilo mogoče fajn celo povedati eno zgodbo, zakaj je sploh do tega prišlo, da smo Super, ja. Z mojim birojem in pa da sem sam se odločil sodelovati na tem projektu. Pred 6 leti me je veleposlanik dr. Kokal peljal prvič v arabski svet in v enem obdobju 4 let smo naredili neverjetne projekte od hotelov do kompaundov, do privatnih interjerjev, vil in tako naprej. In pa predvsem spoznali klimo, spoznali ljudi in začeli pač neko zgodbo povezovanja slovenskega gospodarstva. Vloga arhitekta ni samo to, da zasnuje nek koncept, ampak je vloga arhitekta v realnosti popolnoma drugačna ali pa bistveno širša. Se pravi, mi dejansko lahko preko arhitekture, preko naših projektov, pripeljemo eno veliko množico strokovnjakov, materialov, spiritualne zgodbe, ki jih tukaj gradimo ali pa ki jih naša slovenska tradicija premore in pa smo zavezani do te kulture in to je bilo tisto, za kar sem se odločil, da delamo na projektu natečaja MGRT na tem paviljonu. Mm-hmm. In zgodbo, ki sem jo zasnoval, je dejansko nastala v letalu. V biroju smo v Magnet Designu s kolegi in s Sandim Peršom smo razmišljali, kaj narediti, vendar nič ekstra pametnega ni nastalo, dokler nisem rekel, da moramo biti zelo preprosti. Moramo biti trajnostni, moramo biti preprosto jasni v sporočilu to, kar je Slovenija. In zato vidimo zdaj, tukaj spodaj ta layer vode. Voda je v Sloveniji ne samo eden od virov, ampak nas dejansko obkrožajo, imamo v gozdovih, jo imamo v potokih, jo imamo v jezerih in tako naprej. Se pravi, imamo vse tipične vire vode. Nad to vodo lebdi to zeleno srce, ki mu mi pač dejansko rečemo gost oziroma krošnja. V tej sliki se vidi, kako lepo se te sence igrajo. In dejansko dobiš občutek, kot da prihajaš v nek slovenski gost. In ko sem dosegel to skico in zgodbo, so seveda kolegi me podprli, da gradimo naprej, ker pa seveda sem rekel, tudi malo samovšečen in vedno rad poudarjam, od kje izhajam in moje korenine, moji starši so iz okolice Ribnice, gre tukaj za neko
tako slovensko, slovenski parasol, eno ambrelco nad tem paviljonom, seveda spet iz lesa, ki pokrije in zaščiti tako gost kot samo področje, ker vsi pa, ki hodimo na Expo paviljone, vemo, da so to neverjetne vrste in ne glede na to, tukaj bo Andrej spet veliko vedel povedati, da bo to v zimskem času, v arabskem svetu bo to še zmeri zelo vroče. In več sence bomo ponudili obiskovalcem, več obiskovalcev bo Slovenija imela in boljše se bo slovensko gospodarstvo lahko predstavilo, boljše bomo lahko seveda pač vsi, ki izhajamo iz družinskih podjetij, delali sestanke, se povezovali in tukaj bi seveda rad apeliral na tiste, ki so odgovorni, da peljejo zdaj to zgodbo naprej, da poslušajo tiste, kot je Andrej, kot so Slovenci v zalivu, podjetnike, ki si želijo odpiranja, tiste, ki imamo veze in da morda najdejo nek povezovalni člen to, kar smo naredili. Se pravi, povezali slovenske materiale, slovensko zgodbo, slovensko identiteto, jo pokazali v Dubaju in ne bom presenečen, ker se že pogovarjamo, da bojo določeni prepoznali, da je to dejansko ne samo identiteta Slovenije, ampak neverjetno simpatična rešitev tako za paviljone, kot za vile, kot za, bom rekel, restauracije ali kakorkoli v nekem vročem arabskem področju ali pa podnebju in da bomo postavili oziroma da bomo lahko naše avtorstvo implementirali po celem tem področju sveta. Ok, mogoče bi tle jaz dodal to. Eno je, da smo pač se lepo kot Slovenija predstavili tam. Ja. Ampak drugo pa je, da bomo na Expoju srečali tudi druge države in predvsem tudi obiskovali druge paviljone. Torej vse naše slovenske stranke so nam dale mandat, da jih zastopamo na Expoju. Dobili smo tudi neko posebno kot AV Consulting možnost, da imamo, bi rekel, dostop do vseh srečanj v vseh mednarodnih paviljonih in na tak način bomo omogočali našim strankam, da bojo na svojih panožnih srečanjih lahko dobili tudi dodatne kontakte ali dobavitelje ali kupce. In tukaj jaz vidim eno veliko možnost za družinska podjetja, ki se v bistvu sama ne odpravljajo v svet, imajo pa lahko globalne produkte. In ravno, bi rekel, ti globalni produkti so tisti, ki bojo na Expoju iskani. In to so, bi rekel, od prehrambene industrije do, bi rekel, tudi tehnološke industrije. Ogromno slovenskih podjetij se je zdaj odločilo, da bi radi bili tam prezentni, ne za svojimi produkti kot takim, ampak prezentni zato, da bojo poslovne stranke spoznali. In tukaj mislim, da je ena dobra dodatna stvar. Še pa tudi, bi rekel, ko enkrat pride te slovenske delegacije v Dubaj, jih lahko mi povežemo tudi z drugimi. Tako naprimer sem se pogovarjal prejšnji teden z upravo Luka Koper, v Dubaj port, v Luki Dubajski so tehnološki premiki in ko enkrat pridejo v tako državo in si ogledajo, kako se tam vodi lahko eno luko, jaz mislim, da bojo čisto drugačnimi idejami prišli nazaj v Slovenijo in bojo marsikaj tega, kar bojo v Dubaju videli, lahko tudi uresničili. Predvsem bojo spoznali tam tudi ljudi, ki so te stvari ustvarili. To niso Arabci, to so strokovnjaki celega sveta, ki pač v Dubaju živijo in so te tehnološke čudeže na nek način uresničili. Zdaj, Andrej, če se vrnemo zdaj konkretno na družinska podjetja v Sloveniji. Ne, ta formula uspeha, o kateri ti govoriš, prej si rekel v prvem delu oddaje, če bi dvignali to rast, ne, za 2% točki, bi lahko dohiteli Nemčijo. Kako jo dvigniti? Ne? Ponavadi, ko se pogovarjamo recimo o poslovanju v Sloveniji, poslovnem okolju, večinoma teče beseda, ja, glede pač davčnega okolja in tako naprej. Ampak ta tvoja formula uspeha, ti v bistvu zagovarjaš, da največ lahko družinska podjetja sama naredijo za to, da imajo višjo rast, če torej, razumem. Kot je rekel Rob, na začetku izhaja iz obrtniške družine, ki je potem z tega naredila podjetje. In tako večina slovenskih družinskih podjetij še vedno vodi svoje podjetje kot neke vrste obrt. In sorodniki pokrivajo vse ključne funkcije in ni, bi rekel, neke profesionalizacije. In kar jaz omogočam je, da pač gremo po korakih in rečemo, ok, kaj je tista, bi rekel, prva faza nekega razvoja. To je neka transparentnost. Da lahko gremo skozi podjetje in vidimo,
strukturo kupcev, strukturo dobaviteljev, kakšni so procesi, tudi skladno z nekimi normami po teh procesih, ker družinska podjetja delajo večinoma po domače in ne investirajo toliko v neko standardizacijo, digitalizacijo, kot bi druge podjetja, ki imajo za to budžete, ki imajo, bi rekel, drugačno lastništvo in drugačen, bi rekel, odnos do investicij. Tako da tukaj ta profesionalizacija družinskih podjetij je sigurno ena pomembna naslednja stopnja, ki jo sedaj ta druga generacija lastnikov družinskih podjetij v Sloveniji bo vzela. Ker tisti prvi lastnik, ki je ustanovil podjetje, to je ponovadi karizmatičen podjetnik in ni rabil drugih ljudi, da bi odločali, je vse sam odločil in tudi, bi rekel, potegnil ljudi za sabo. Naslednja generacija se pa že lahko uči in lahko določene stvari spele, ki jih tudi ta, bi rekel, prva generacija ni mogla. Tudi sama internacionalizacija velikokrat pride z drugo generacijo, ker so se otroci šolali v tujini, nimajo več takega problema, da bi na tujih trgih se uveljavljali. Zdaj, Nemčija je bila vedno blizu in večino teh naših podjetnikov je bilo tudi gastarbajterski, tako kot tudi naša družina živela v Nemčiji, tudi jaz sem v Nemčiji gor rastel, ampak Nemčija ni zdaj cel svet. Rekel, nekdo, ki je študiral v Londonu in to veliko ljudi zdaj študira, lahko pol tudi preko tega spozna ljudi iz azijskega sveta in iz drugega sveta in tako naprej. To, da se tukaj še dodatni vidiki odpirajo, kar je seveda vedno vprašanje, ali lahko neko družinsko podjetje te premike naredi iz svoje lastne moči, ali radi za to zunanjega svetovalca, ki jih analizira in ki jim da, rekel, neko dodatno potrditev, katere prioritete so v določeni fazi razvoja pomembne. Robert, tukaj, če smem dopolniti Andreja, ne? Če bi mene kdo vprašal leta 2000, ko sem prišel v obrtno delavnico s tremi zaposlenimi, praktično brez programa, brez nekih ambicij biti v kjerankoli delu sveta prisoten, bi rekel, da je mal nor, da bom pač uspel narediti tri ogromne hotele v Saudski Arabiji, vsi vemo, to je zelo daleč stran, 55 stopinj po leti in tako naprej. Jaz mislim, da nam manjka Slovencem, tistim, ki so dobri in Andrej jih zelo veliko pozna, ki imajo vrhunske produkte, točno tega poguma in povezovanja. In jaz nikoli nisem bil zaprt za povezovanje. Bistveno bolj mi je bilo to pomembno, kakor bom rekel neko nadgrajevanje v finančnem sektorju, ki je seveda pomemben za to, da imaš cashflow, pa za to, da preživiš, ampak bistveno bolj mi je bilo pomembno, da okoli sebe povezuješ neke strokovnjake, neke ljudi in pa da se odpiraš. In potovanja so zadnje let zelo omejena ali pa leto pa pol, ampak spet se bo to odprl, že prej je bilo tako, ne? In če samo pogledamo, koliko slovenskih podjetij smo samo mi z enim takim, bom rekel, pametnim gospodom iz MZZ ambasadorjem Kokaljem uspel prepričati na govort in ko smo dejansko zaključili prvi projekt, ki je bil večji, sem vprašal tega naročnika, se nekolej, lahko se govori zdaj tako prijateljsko, kako si se ti odločil, ko sem jaz prvič prišel na sestanek, nisi poznal Slovenije, nisi vedel sploh, kje je Slovenija, itak nas še danes zamenjujejo povsod. Kako si se odločil za Clun Ambiente, ki jih tudi nisi poznal, ali pa celo za Roberta Cluna, ki pa itak je bil nepoznan pred 6-7 leti v arabskem svetu. In rekel, Robert, to, kar si mi ti povedal o vas v 15 minutah, je bilo meni dovolj, da sem vedel, da mi boš pomagal, ne samo izpeljal projekt. Se pravi, smo premagali točno to, ne, v konkurenci Nemca, ki je delal vrsto let s tem podjetjem, prišli v to verigo hotelov, in zdraven ponudili 10 različnim slovenskim družinskim in drugim podjetjem možnost penetracije z nami skupaj v te prostore. Ne? Jaz to ne bi toliko nacionalistično gledal, kot kar bolj po osebah. Torej, če si ti prepričljiv človek, si lahko dober iz katerekoli države izhajaš, trenutno pa iz Slovenije izhajajo dobri ljudje, zato ker so lačni uspeha. In tle bi jaz raj potegnil paralelo. Torej, en Nemc trenutno se ne bo potrudil, pa šel v Saudsko Arabijo iskati posla, ker ga ima dosti doma. Mi ga pa iščemo. Jaz tudi trenutno delam v Saudski Arabiji in to bi rekel, digitalizacijo možno, da tudi prek Teamsov lahko
delaš projekte, pa ne rabiš biti fizično tja. Se trudiš z njimi, je težka kultura, še težja kot v Dubaju, ker imaš mednarodni svet, v Saudski Arabiji pač so svoja pravila, zamujajo ljudje, imajo čisto svoj način izražanja, dosti aroganti do nesaudsko-arabcev, ampak kljub temu je posel in dobro plačen posel, sigurno veliko bolje plačen posel kot kjerkoli v Evropi. Ampak vseh teh, adaptacij, vseh tega prilagajanja, se eni, podjetniki iz ene Nemčije, enostavno si reče, zakaj bi jaz to delal. Zdaj pa mi pa rečemo, ok, smo ambiciozni, radi bi nekaj zaslužili, radi bi nekaj naredili. Pomembno je, a imaš zdaj en meter večjo barko, pa 10 metrov višjo hišo in bo za to nekaj naredil. In to je ta slovenska mentaliteta trenutno, ki žene veliko ljudi, da dela pač dodatne napore. Mi temu rečemo v angleščini extra mile. In ta extra mile v Italiji sploh ne, v Nemčiji vedno manj, v Avstriji tudi ne. Torej, tudi ta bajna Švica, ko jih gledaš, so zelo počasni in se nikamor ne bodi. Tukaj imamo mi nek tempo in delamo lahko sigurno dvakrat to kot pa drugi. Zato pravim, da ključ je v produktivnosti. Slovenska podjetja, družinska podjetja so itak, rekel, že s tem gonilna sila, ker pač delajo za svoj žep. In potem znotraj tega še ta ambicija, da bojo nekaj naredili v tem kratkem času, kar vse so prejšnje generacije zamudile. To se mi zdi zelo zanimivo, kar pravite. Ne? Se pravi, da smo ambiciozni, da smo pogumni, da smo podjetni. Ponovat slišimo ravno obratno. Ne? Se pravi, Slovenci niso podjetni, jih je strah podjetništva, niso dovolj ambiciozni, niso dovolj pogumni. Imamo pol v bistvu napačno predstavo sami o sebi. Mi zelo kritiziramo samega sebe. Pa spet pravim, jaz ne hvalim Slovenijo kot Slovenijo. Jaz pravim, da v tem okolju najdeš zelo, zelo močne karakterne značilnosti, zelo ambiciozne ljudi. In velikokrat tudi med naše klijente spadajo športniki, vrhunski športniki, ki so se te discipline naučili že v mladih letih kot športniki in bolj prenašajo naprej na poslovanje. In tukaj, je potrebno iskati to energijo. Tudi, ko pogledaš, koliko se rekreirajo Slovenci, se pač vidiš džoganje, kolesarje, vse posod, pete malo po sosednjih državah, bote bolj ljudi videli na sjesti in na plaži ležati kot nas. Andrej, sej v Dubaju, v Rijadu ne moramo golfa igrati, pa kolesa voziti, kaj prevroče. Je trenutno pa itak prevroče. Vse me zanima, te majhne družinska podjetja, recimo, ki bi rada v Sloveniji uspela, niso še na tem, da bi šla v tujino. Kaj oni lahko recimo naredijo za to, da posebej zdaj v teh razmerah, ki so mnoga bila fejs prizadeta zaradi pač pandemije in tako naprej, kaj lahko oni sami pri sebi naredijo za to, da bojo znotraj slovenskih okvirov bolj uspešni? Tukaj bi rekel, je že ta fleksibilnost pomembna in da se ne držijo nekih ustanovljenih formul. S temi, lockdowni in ko so se gostinci zaprli, eni so enostavno zaprli vse in so vrgli puško v kruzo, drugi so pa med tem renovirali svoje gostilne, dostavo hrane na dom organizirali, začeli čist nove stvari prodajati. Tako da tukaj sem tudi videl velike razlike med tistimi, ki so se vdali v sodo, pa med tistimi, ki so v tej fazi naredili posebne preboje. Tako da bi rekel, tudi tisti, ki niso mogli izvažati v tem času, so bili pač na Slovenijo vezani, če so se znašali, če so naredili določene, spremembe, ne samo dostavo na dom, dam en primer v Kopru, Butul, pač je prodajal preko okna, sred Ljubljane so prodajali hrano preko okna v času, kot pač nisi mogel hoditi v gostilne, to so bili eni prvih. Kako so to naredili? Pač to je družina, ki živi s tem svojim produktom in ko so videli, da ga drugače ne bomo prodajali, so si našli en način. Pa imaš pa cel kup enih gostin, ko so enostavno zaprli in niso nič potem naredili. Tako da tukaj si lahko tudi v najslabših časih kot podjetnik marsikaj uredil. Ja, to, kar si rekel, Andrej, je res zelo pomembno. Ne? Mislim, da je prav ta kriza, ki je nastopila z zapiranjem mej, ne? Prizadela predvsem vse tiste, ki smo bili zelo veliko prisotni v tujini. Ne? In dejstvo je, da če se nisi začel takoj prilagajati, oziroma imel že neke zametke, kako najdeti neke nove rešitve, ali to preko digitalizacije, ali to preko spleta, ali to, tako kot si rekel, ne? Preko odprtega okna, pa da ljudje hodijo mem, ne?
je to dejansko se zelo poznali. Vsi tisti, ki smo migali intenzivno, ne glede na to, kakšne omejitve smo imeli, se nam je to na dolgi rok obrestovalo, da smo nekako prešli preko tega. Ne? In zagotovo je prva stvar seveda to, da danes vsi uporabljamo digitalizacijo na tak ali drugačen način in da se morajo podjetja temu prilagoditi. Ne? No, moče ena stvar bi tle še dodal. Torej, to podjetništvo v Sloveniji sem opazil tudi v enem državnem podjetju, ker je pač ekipa bila taka, da je bila odprta. Torej, Vina Koper v času pandemije, ko pač niso mogli prodajati več gostincem direktno, so začeli graditi en svoj koncept restauracije, Kogo jo imenuje v Kopru, in tudi trgovino so razvili na način, da so, bi rekel, ta čas koristili za nek poseben koncept. In potem, ko se je stvar spet nazaj odprla, imajo zdaj neko, bi rekel, diferenciacijo, ki jo druge vinske kleti nimajo. Krati so pa pač tudi tisti kanali, ki so pa šli, naprimer trgovina, tisti kanali so pa razvili naprej. Tako da tudi državna podjetja so se v teh časih pandemije lahko hitro razvila. Da je pa en drug primer, ki sem spremljal v tem času, je pa hit iz Gorice, ki so zaprli kazinoje, so zaprli vse in čakajo, kdaj bo zdaj, bi rekel, prinesel svet nekaj novega, čakajo neke subvencije države in, bi rekel, italijanski igralci, na srečo, bi še vedno kaj zapravili radi pri nas, ampak jim ne dajo niti možnosti. Tako da tukaj, bi rekel, ni samo zdaj družinsko, bi rekel, za to prilagajanje, ni samo potrebno, da si družinski podjetnik. Lahko si podjetnik tudi v državnih okvirih, samo moraš dobiti možnost, da ti država dovoli, da se podjetniško ukvarjaš, ne pa da reče, ok, občina ne sprejema več gostov in ne moreš več na upravni enoti dobiti potrdila, zato ker je pandemija in se moraš 6 tednov prej najaviti, da dobiš termin. Tako da te bi rekel, razlike jaz, ko prihajam iz tujine, malo tukaj opažam, in je po nepotrebnem ta velika razlika med družinskimi podjetji pa državnimi podjetji, ker tudi državna podjetja bi se lahko podjetniško obnašala, pa se nekako naslanjajo na neke fizične neke okvire in neke blokade in enostavno, da jim ni treba delati. No, ampak sej, bistvo je v temu, ne, da se ti prilagodiš situaciji. Ne, tako kot si rekel, Slovenci, tisti, ki smo lačni nekih poti, nekih uspehov, nekih novih projektov, ne, vsi ti si iščemo neke poslovne priložnosti. Ne. Ne vem, jaz tudi pred 2 leti nisem razmišljal, da bom imel konfigurator za to, da ljudje ne bojo rabili več pridati v kluna po oblazinjeno pohištvo. In zdaj si ga lahko sestavijo tako kot puzzle oziroma mozaik. Ne. Pustimo zdaj to, da to še ne uporabljajo dnevno, vendar ti je, če drugega ne, postal to danes pa, tako kot je Andrej rekel, nek dodaten marketinško urodje ali pa tako kot dejansko ne moreš iti več do Rijada ali pa do Tokija ali kamarkoli, lahko oni zelo hitro vidijo, ali si kaj naredil v tem sklopu približevanja glede na situacijo stvarem. Ne? Ampak sej, to je smisel življenja, ne? Da skozi hodeš naprej, da ko padeš, vstaneš in tako naprej. Jaz mislim, da smo danes dali kar eno pozitivno sporočilo, saj upam, da je bilo tako. Dr. Andrej Vizjak, Robert Klun, najlepša hvala za vajne današnje komentarje oziroma gostovanje v naši oddaji. Gledalke, gledalci, to je bil družinsko-podjetniški, sicer pa že 610. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali, kdo ima v Sloveniji resnično oblast. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, dokaj rečem.